Stopnice do mojih nasmehov se daljšajo z dnevom. Ključni popotniki jih ne štejejo več, žal. Spenjajo se in tarnajo, vendar jih ne upoštevam. Morda bi moral poklepetati z njimi, a njihov čas je obstal. Vse povsod okrog mene je bledica, ledica avtobusov, več pasovnic, velemestnih streh. Ostri so že samo dolgi tuhtajoči večeri in Adriana v mojih očeh. Preklet ropar sem, nihče me ne bo balzamiral. Ko bom otarnal na stolp v pisi odspat svoj odklon, vsi bodo rekli, glej, kako se počasi vzpenja. Ploskali bodo in šepetali, nekdo bo vtipkal dolgo besedo v svoj telefon. Vse posod okrog mene so berači, brez hrane in padal, brez berglin, krvavih oči, grdi kot smrtni greh. Sprašujejo, kakšni so vitezi iz mojih oklepov. Kakšna je Adriana? Vesa stojijo nema in krhka, jutro jim bere levite. Moje telo se oblači v dolga poletja in slak obrašča večer. Dolga poletja obstanejo sama in delajo kroge na vodi. Začudena starka s podeželja je naenkrat črna kot zver. Streljam v oblake, se moja napetost stopnjuje. Ko segam v mrak, me sila teže vrže po tleh. Nato me prime za grlo in mi hoče ukrasti obraz. In Adriano v mojih očeh. Nočem širokih objemov in lastovk v jutranjih sapah. Kje gnezdijo, vele bog. Vsi, ki me vidijo, ploskajo, a vmes je zavesa. In žameten tepih naenkrat izgine spod nog. Niti približno še ne razumem, kam grejo megle. Niti približno še ne vem, zakaj je sploh potreben nasmeh. Menda je res, da se ljudje odeti v tančice počutijo dobro. Jaz se počutim dobro z Adriano v svojih očeh. Stopnice do mojih nasmihanj se daljšajo z dnevom. Moja popotna kapa prebira moje dlani.
Držim jo trdno kot še nikdar. Bože, res, da nekaj slutim. Bože, res, da se mi to vedno dogaja sredi noči. Ljudje pakirajo kovčke in odnašajo svojo preteklost. Če pridejo na tretje letalo, je to že zavidanja vreden uspeh. Jaz ne iščem krajev, ki jih še ne znam spoštovati. Moj kraj je Adriana, mojih očeh. Kdo kleje sonce in kdo ljubi zimo? Kdo je prevaran in kdo zadržan? Kdo je 30-kratni zatajevalec po srcu? Po duši pa kasko zavarovan. Kdo je taksist samemu sebi? Žrebanec iz bobna, ki stoji na dveh čisto različnih virtualnih ravneh. Kdo vedno znova stopa iz množice in obtožujoče kaže. Adriano, mojih očeh. Moja princeska na zrnu graha je oblekla svojo jesensko obleko. Hladno je, zaklenila je svoje dekolte. Na to je napisala tri čudne vrstice. Zaprla vrata v svoje srce. Tipičen trač, ulice so ga polne. Nekdo ima na kitaro privezano lutko, ki pleše od šestih do dveh. Kdo drug spi poleg njega v spačenem krču. Nihče pa ne spozna Adriane mojih očeh. Moj omar je dovolj prostora za vsa prihodna desetletja. In največji namizni predal je še napol prazen. Vrata se odprejo in v sobo vstopi izterjevalec. To pot je zvedal, vendar kljub temu prijazen. Rad bi terjal, kar mu po pravici pripada. Bil je že pri mnogih meni neznanih ljudeh. Dal sem mu omaro, mizo in sadje na njej. Nikoli ne bo dobil Adriane mojih očeh. Roki na vogalu, spet pobira drobiš. Troci, detki in snobi ponavadi vedno naredijo krok okrog njega. Radi bi spoznali skrivnost življenja z eno roko. To, da je srečen, jih bega. Zdaj vem, kaj sem zamudil, ko nisem prižgal luči. On in ti so vpili, da lažem, a ne poznam ne onih,
ne teh. Veliko je takih in tretjih, četrtih in petih in šestih. Ena sama je Adriana v mojih očeh. Po dolgi noči cvetenja bom obsedel na oblazinjenih stolih. Neprijazen, redko beseden, zacopotan. Srčni utrip je zmagal. Pred mano bo še en gosto beseden kostanjev, da. Vrak sedi na svojem repu, vile so v rokah dekle. Sonca razvajeni otroci pri odmegle razvajeni gospeh. Čudna je tolikšna nevera vsak dana. Čudežna je Adriana v mojih očeh.